težko privrčuješ za pokojnino v 10 letih. Je pa to zmeraj nekaj, kar odlagamo, tako da danes lahko vidimo, po 20 letih niti davčna olajšava ni izkoriščena, torej to odlaganje jutri pač te pripelje do tega, da je potem prepozno. Zaradi tega zagovarjamo tisti, ki se s tem ukvarjamo že 20 let in več, to samodejno vključitev v pokojninske načrte, kar so uvedli tudi v nekaterih drugih državah, kjer so prej imeli prostovoljno, kot so Velika Britanija, Nova Zelandija, naslednje leto Irska, letos Slovaška in pa Poljska. Torej ta samodejna vključitev, ki ni prisila, vsakdo lahko izstopi, omogoča pač vključitev vseh. Delitev zdaj tega prispevka je pač odvisno, kako se posamezni državi spogajajo s socialnimi partnerji, pa običajno je pol-pol. Polovico prispeva delodajalec, polovico posameznik ali vse delodajalec, odvisno od sposobnosti, zmožnosti. Tretji prispevek je pa država z davčno olajšavo in jaz mislim, da je to samo nadgradnja tega, kar imamo. In jaz pravim, da smo dobro zastavili pokojninsko varčevanje, moramo ga samo nadgraditi, torej varčevati več za pokojnino, pač te stvari na nek način in vključiti vse, ki še danes niso vključeni.